Pozdravljeni, jaz sem Matjaž Borovničar, akademski slikar. Prispevek bo bil o grafiki, specifično o ksilografiji, linorezu, ki sodi pod visoki tisk. Kaj pomeni visoki tisk? Da barvo nanesemo na površine, ki niso izdolbljene. V tem primeru bom pokazal prvo, kako se projektira delo. Prvi korak. Kaj moramo prvo narediti? Prvo moramo imeti določeno zamisel. Zamisli skiciramo, skice prenesemo preko pavs papirja na linolej. Kaj je pavs papir? Pavs papir je prosojen papir, ki se ga uporablja ponavadi v arhitekturi in mi ga bomo uporabili za prenos skice, katero imam že zrisano, metulja Monarh, in bomo prenesli metulja Monarh na linolej. No, zdaj bom pokazal, kako se to naredi. Pa pričnemo z delom. Na našo skico bomo postavili pavs papir. Po možnosti ga izrežemo iste velikosti, kot je naša skica. Jaz sem tukaj malo večji kos, ampak to ni pomembno. Pavs papir ga fiksiramo z pleskarskim lepilnim trakom, da se nam ne bo premikal med delom. Ko je pavs papir fiksiran na našo skico, pričnemo z izrisovanjem. Za izrisovanje metulja na pavs papir uporabimo grafitni svinčnik. Zakaj sem izbral metulja Monarh? Metulja Monarh sem izbral, ker sem se odločil, da hočem narediti eno delo, vezano na tematiko migracija. V tem primeru metulj Monarh predstavlja kot simbol človeka. Metulji Monarh so znani, da migrirajo velike kilometrine iz severne v južno in obratno. Metulji Monarh so znani, da migrirajo iz severne v južno Ameriko in obratno, za preživetje in njihovo razmnoževanje. Kot ste že videli pri različnih prispevkih, ali pa če ste slučajno bili na razstavi v obalnih galerijah, ste videli različne instalacije, moje in od otrok iz osnovne šole Šmarje, ki so se udeležili projekta SKUM. Kaj je projekt SKUM? Projekt SKUM je projekt, kjer preko likovne umetnosti se poučuje oziroma združuje tudi druge tematike. V tem primeru se je argumentiralo tematiko o etiki.
No, pa nadaljujemo z našim izrisovanjem metulja. Kako naredimo skico, je zelo pomembno, ker od skice zavisi cel izdelek. Če je skica dobro načrtovana, bo tudi izdelek sigurno uspel super. No, tako smo zrisali našega metulja na pavs papir. Odstranimo pleskarski lepilni trak. No, vidimo prenos metulja, skice. Kako bomo prenesli iz pavs papirja metulja na linolej? Vzeli bomo linolej, postavili bomo stran, kjer je grafitni svinčnik, obris grafitnega svinčnika, obrnjeno na naš linolej. Zopet si bomo pomagali, da bomo fiksirali pavs papir, da bo trdno stal in se nam ne premikal. To nam bo omogočilo lažje in bolj precizno delo. Ko smo to naredili, vzamemo ponovno grafitni svinčnik ter gremo po črtah od našega prenosa, tako bo ostala sled na linoleju. Gremo ponoviti cel postopek prenosa, kot smo ga prej iz skice na pavs papir.
takole, da vidimo, kako se je prenesla naša skica na linolej. Odstranimo paus papir. Zdaj se bo malo slabše videlo, ampak se vidi refleks od grafitnega svinčnika. Zato bomo zdaj vzeli vodoodporen flomaster ter šli čez vse linije na našem linorezu. No, in nadaljujemo z izdelavo naše matrice. Kaj je matrica? Matrica je površina, ki je lahko iz različnih materialov, ki jo urežemo ali vgraviramo preko različnih tehnik. Posledično, glede materiala matrice, se tudi imenuje grafična tehnika. Izrezano matrico bomo videli kasneje, kako jo uporabimo, da jo odtisnemo in izdelamo grafični list oziroma grafiko. Jaz bom pobarval zdaj z vodoodpornim flomastrom površine, ki ne bodo bile izrezane. Pri metulju moramo biti pozorni na simetrijo.
Prvo polovico smo skoraj končali. Nadaljujemo še drugo polovico. Kot sem že povedal, moramo biti pozorni na simetrijo. Kaj pomeni simetrija? Da sta leva in desna polovica enaki. Asimetrija, da se leva in desna polovica razlikujejo. Takole. Naš metulj je zrisan na linoleju. S čim bomo urizavali linolej? Linolej bomo urezavali z nožki za linolej. Pri nožkih za linolej imamo različne profile. Profil U, profil V, te jih bomo trenutno uporabljali. In pričnemo z urezovanjem. Jaz bom uporabljal manjši profil U. Prvo bom urezal okrog metulja. Ko urezujemo, moramo biti vedno pozorni, da če smo desničarji, držimo dobro fiksno linolej z levo roko in urezujemo daleč od sebe. S tem preprečimo morebitne poškodbe, da se urežemo, ker so rezila od nožkov dokaj ostra. In linolej drsi. Za lažjo obdelavo linoleja ga lahko tudi segrevamo. Pri toplotnem segrevanju je linolej mehkejši za obdelavo.
Vidite, kako hitro zdrsne? Zato je res pomembno se držati pravila, da urezujemo daleč od roke, ki drži. Če narobe urežemo pri linoleju in drugih tehnikah grafike, ni popravka. Urezavanje linoleja pobere kar nekaj časa. No, meni gre to kar dokaj hitro od roke. Bom zamenjal nožek, vzel nožek z večjim profilom U. Nadaljujemo z rezovanjem.
No, in smo skoraj že na polovici dela. Zdaj bom matrico še malo popravil.
Izdolbil bom še malo bolj reliefe, ki so ostali in niso potrebni, da nam ne bodo umazali pri tiskanju belih površin ali pa barvanih površin. Tako da znižujemo nivo reliefov v že urezanih oblikah. Tudi če nastane kakšna luknja v linoleju v urezanih oblikah, je to brezpomensko. Nam ne bo nič spremenilo pri našem izdelku oziroma grafičnem listu. Znižamo še malo reliefe. Takole. Popravimo robove. To delamo zelo počasi, da ne bi po nesreči izrezali površino, ki jo potrebujemo. Na eni strani smo že skoraj vse robove ureza popravili. Gremo še na drugo stran.
Takole, naša matrica je urezana, dodamo še kakšne podrobnosti. No, in smo zrezali našo matrico iz linoleja. No, naša matrica je urezana. Ker jaz ne želim, da ostane ta oblika, da ostane samo oblika metulja, bom metulja tudi ven izrezal. Počasi, natančno, da ne pokvarim oblike. Še malo, pa bo naš metulj izrezan. Takole, mi smo dobili zaželjeno obliko. Še malo bomo bolje definirali.
Zožali bomo še malo tipalke. No, in naša matrica z linoleja je končana in pripravljena za tisk. Pokazal bom še različne matrice metuljev, ki sem jih izdelal za časa piranskih extempor. V primeru, da ne bi želeli imeti izrezane oblike metulja, bom pokazal, kako bi pustili, bi bil rezultat takšen. To je vres na profesionalni linolej. Pokazal bom še dve različni vrsti linoleja, ki so bolj primerni za otroke. To je bolj mehka guma. Adigraf linolej, zelo primeren za vrezavanje za otroke, ker je mehek, ne drsi in je dokaj debel. V primerjavi z drugimi linoleji, ki so tanjši, drsijo, ampak vseeno se dajo zelo dobro obdelati. Ta dva zadnja izdelka sta bila izdelka od dveh mojih zelo pridnih in nadarjenih učenk, ki so sodelovale in sodelujejo še vedno v projektu migracije. Seveda iz osnovne šole Šmarje pri Kopru. Takole pa nadaljujemo naslednji postopek, postopek tiska. Nadaljujemo z delom, s postopkom tiska. Za tiskanje potrebujemo valjčke, v tem primeru dva gumijasta valjčka, enega za nanos barve, enega za izvajanje pritiska nad matrico, da pride do odtisa. Tiskarsko barvo, jaz jo bom uporabljal barvo na vodni osnovi, ker nimam doma profesionalnega studia za grafiko. Eno špatolo za raztezanje barve. Ter papir, na katerega bomo tiskali. Pa začnimo. Barvo damo na pladenj ali na eno površino. Raztegnemo. Raztegnemo še s pomočjo valjčka. Barve sem dal malo preveč. Odvečno barvo jo umaknemo na stran. In nadaljujemo z raztezanjem barve z valjčkom. Tako, barva je pripravljena. Nadaljujemo. Matrico položimo na eno površino, vzamemo gumijasti valjček, na katerega je že barva, ter prenesemo barvo na našo matrico.
Kdor nima doma tiskarske barve, lahko to tudi izvede s tempera barvami. Matrico smo namazali, zdaj pa jo bomo odtisnili. Vzel bom list papirja, položil bom gor matrico ter s čistim valjčkom izvedel nad matrico pritisk. Pa poglejmo, kakšen je naš rezultat. Malo se mi je tu grafični list popacal, ampak ni pomembno, ker metulja ga bom posledično, ko se bo grafični list posušil, ga bom izrezal, da bom iz njega izdelal z 2 grafičnih listov 3D metulj, ki ga bom posledično uporabil v različnih mojih instalacijskih delih z metulji. Hvala za pozornost, pa bomo pokazali še malo umetniških del, seveda mojih, izvedenih iz grafičnih listov metuljev Monarh. Hvala. S tem se je naš video prispevek zaključil. Želim vam veliko kreativnega ustvarjanja.